Salamić, Gazeli, Kokan, Drvoš, Klibršek, Jezan, Puš, Krak, Grupe, Dostite, Kovac, nisi se ravno podali do 3000 litrov, torej 15 krogov, dolgih 15 krogov, tak čakate klovce, ki morajo enako mirno razporediti moči, da prečejo cilju. Ajde, Tomi! Dobra! Žgriš? Bravo! Čudej, krogo konca, odmivna trojica. Grad, Grünfeld in Kokal so. Fantje, ki diktirajo tempo, daleč v spredju. Thank you.
dobro je tam vredi. Hajde, koga! Hajde, Tomi! Bravo, Seba! Hajde! Hajde, Grže! Vidita turista se še ni spremljena, še vedno v sprejenju. Gradaš, Ljubine Kristjan in Dobranjan. Še vedno dedirajo, ki ne vede, kako se dedirajo Lembo. Ajde, Goka! Ajde! Ajde, Jaka! Odrat zbavljavke, oziroma zbavljavce, pa kričem prve tri pri na 3000 metrov članice Nadinke, pri članica kričem Držo Lukakija in pri Stolina, pri Nadinka pa bo Sekarin, Skaza Eva in Guzelati Klavo. Prosim, da se obisite Zdaj, ko je to?
Okay.